če začnem na koncu, kako boste do takrat, ko bojo prišle spremembe veljavo, delovali? Mislite, tužilstvo, mislite? Glede, glede administriranja je situacija taka, dokler ne spremenimo zakonodaje, bo to postavljeno. Sam jaz bom ustrajal, da je ta zakonodaja spremenjena v najkrajšem možnem času. Že imate strokovno analizo za morebitno selitev na proge, se to splača, glede na to, da imamo dva meseca noti že določene ministrske službe, boste vi zahtevali novo selitev? Situacija je tudi taka. Jaz predvidevam, da bo vlada 10. marca sprejela skupen načrt za vse državne organe, vsa ministrstva, glede na novo delitev, ki jo pozna zakon v vladi, a ne skratka ministrstva so se združevala, razdruževala in tako dalje. Znotraj tega bo do 10. marca, računam, narejen selitveni načrt, ga imenujmo. In v skladu s tistim se bomo ravnali. Lahko pa že vnaprej povem, da, je, da NPU zagotovo ne bomo obdržali, mislim, na stavbo. Ni pa nujno, da se bodo NPU kriminalisti selili na Litostrojsko. Glejte, jaz bom v tem trenutku rekel tako. Stavba na Litostrojski je grajena za potrebe policije. Tako kot bo predvidel načrt, ki ga bo pripravilo ministrstvo za javno upravo, tako bomo tudi ravnali. Jaz predvidevam, da najmanj NPU, če ne celo ministrstvo. Direktorat za tožilstvo, imate verjetno že kakšne ljudi, ne. V glavi se bo morda ne, pa žal. Barbara Vezigar. Ne, žal, žal nimam, kadrovsko ne. Tudi kadrovsko ne bomo, ne, na papirju bo samo. 460 policistov, če sem prav razumela, je primerni za upokojevanje? Da. In mi boste rekli, naj se upokojijo? Ne morem. Zakon, ki ga je ustavno sodišče že obravnavalo, a ne, je rekel nekako tako, ustavno sodišče je reklo, da ima delovec pravico delati, ne? In da ga ne moremo prisilno upokojiti, če temu tako rečem. Računam pa na neko razumevanje vseh teh ljudi, da je situacija prekritična in da vendarle izkoristijo svojo priložnost upokojitve, če ne pa seveda bomo ravnali enako kot vsemi ostalimi v operativu. V kolikšnem času predvidevate, da boste lahko izvedli to reorganizacijo kadrov in ta odpuščanja? Plan, konkretno vam ne morem reči, dokdaj. Sistemizacijo bomo pripravili v najkrajšem času, v začetku meseca marca, postopki pa potem teče, tudi precej različni pri različnih ljudeh. Če sem prav razumela, zakon o državni upravi, torej jutri ne bo na vladi, glede na to, da ste napovedali, da bo v začetku marca. Nimam še dnevnega reda. Lahko, da bo jutri na vladi ali pa ne. Jaz predvidevam, da bo, ne vem pa, če bo usklajen. Mislim, da mi smo ga imeli včeraj na odboru za državno ureditev, ta odbor sam vodi, mi smo ga obravnavali, če smem tako reči, smo ga spustili naprej na vlado in naložili nekatere potrebne spremembe in če bojo te spremembe narejene do vlade, potem bo obravnavan jutri. Kako bo zgledal ta direktorat za tožilstvo na papirju? Tako meni, da boste šele s 1. aprilom začeli iskati nove sodelavce ali bojo takrat že... Mi bomo, ja, hvala, mi bomo na papiru pomeni, da bomo naredili sistemizacijo delovnih mest. Ljudi pa nima smisla iskati, če ne vemo, kaj se bo 1. aprila zgodilo. Ne? Vkolikor 1. aprila ostane to pri nas, bomo seveda začeli postopke za popolnitev teh delovnih mest. Nekateri pogovori pa tečejo, ampak še ne. Spravi bi delovati lahko začeli kdaj? Takoj, 1. aprila. Državljanska lista bo začel razpravljala o predlogu ministra Pličaniča za tužilstvo ostane pod pravosodjem. Po nekaterih informacijah kar močno kaže, da bi lahko to bilo stališče tudi stranke, torej koalicijskega partnerja. Pa me zanima, če bo tako, ne, bi mogoče to bil razlog, da bi vendarle odstopili od tega, da notranje ministrstvo, da tužilstvo... Izle večne, to ni moj problem. Ne. Koalicijska pogodba, ki jo predsednik vlade imenuje, da je zakon, ne. Mislim, da je res dobro, da je dobro, da je zakon iz razloga, ker je tako veliko strank v koaliciji in ta predvideva podpis 5 predsednikov strank in če 5 predsednikov strank se s tem strinja, njihovi organi, je to spremenjeno. Jaz sem ravnal po tistem, ne bom sam poduzemo nekih stvari. Bom se pa pripravljati. Vi kot minister nimate neke, rajši bi to ali to? Vete, jaz sem ravnal, jaz bi res moram ravnati po zakonu, svoje osebne želje, se mi zdi, da vendarle jih moram zadržati zase. Tako kot se bo koalicija zmenila, bo seveda ostalo. Hvala.
Na reorganizacijo me še zanima, kako vi vidite združevanje policijskih uprav, bi to redo ukrep in ali vi kaj podobnega predvidevate, da bi morda tudi na tak način? Na regionalni ravni jaz nisem prepričan, da bo šla zadeva v tej smeri, da ko regije bojo, ne, jaz vidim policijsko upravo v vsaki regiji. Ne. Dokler pa regij ne bo, pa ne mislim posegati na ta regionalni nivo, iz temeljnega razloga, ker ne vemo, kakve regije bodo v bodočnosti, očitno ne v tej koaliciji, ker ne vem, če bi lahko prišlo v tej koaliciji do regionalizacije. Policijske prave bom pustil najverjetneje tako, kot je, ker je nemogoče zdaj po 3-4 mesecih ali pa po pol leta, da ne rečem, vzpostavljati neko staro stanje, ponovno najemati stavbe, kjer so se lani selili in tako dalje. Ne. Pričakujete razumevanje policistov do te reorganizacije, do teh njihovih premišča? Pričakujem veliko razumevanje lokalnega nivoja in upiranje na državnem nivoju. Kaj boste ponudili sindikatom, da bodo razumeli? Sindikatom sem že rekel, če menijo, da zaradi premestitev ljudi iz vrha proti navzdol, če mislijo, da je to problem, ne vem, ki bojo dobili podporo policistov. Kje pa pričakujete večjo upornost? MNZ znotraj MNZ-ja ali policije? Kje bo več? Jaz sem globoko prepričan, da odpori bojo, da težave bojo in jih bomo rešovali. Tudi z anonimkami bojo težave. Tudi z anonimkami bojo težave. Anonimke bomo metali kozi smetili. Razen, če bo šlo za kaznivega. A lahko vprašam, omenili ste tisti 10 milijonov evrov luknje za plače. Koliko na mesec porabite za plače? Ljudje, iz točnega podatka nimam, prosim, če me ne držite za besedo, ampak ne bom se pa veliko zmotil, če bom rekel, da je to tam okoli 23 milijonov. Prosim pa, da ta podatek vzamete z rezervo. Spravljam za pol decembra zmanjka. Za zdaj. Kaj pa bo po rebalansu? Ja. Bo pa še več. Mene zanima, če boste morda prekinili kakšne svetovalne pogodbe, ki jih ima ministrstvo sklenjene z nekim recimo gostupeljskim podjetjem, ki v bistvu zelo malo upravi za vas, pa na mesec veliko dobi. Mislite na Tetra? Ja. Ja. Glede, Tetra deluje, ta pogodba že po mojih podatkih okoli 10 let, mislim, da čelo nekaj čez. Prekinitev take pogodbe, da se ne bi dozele opredeleval, ker tam je neka alternativa, ali to pogodbo prekiniti, potem moramo naloge upravljati tukaj, ne, usposobiti ljudi, tako da na hitro ne, na hitro ne. Danes je spet poslal sporočilo Anonymous, kako bo vaše ministrstvo se odzivalo na te sporočila in pa na samo 15-to. Lahko pričakujemo čiščenje pred borzo? Ne poznam zadeve. Prosim, no, če ne poznam te stvari za tem trenutku. Lahko samo še eno v zvezi z varčevanjem. Koliko nameravate privarčevati? Rekli ste, da imate luknjo, ki... Dobro, teh 10 milijonov vam manjka, ampak ali nameravate še naprej od teh 10 milijonov? Tu moramo jeti na državni nivo. Pomeni, tako kot bo rebalans proračuna prinesel, rebalans proračuna pa veste, da niža sredstva. Se pravi, da bo rebalans teh 10 milijonov, ki sem rekel, da imamo minusa, še večjo luknjo naredil. Ne? In tu moramo... Nimate neke... Ne vem, če ni rebalansa. Ni rebalansa še. Da se lahko sami ministri narežem na tole, na kolega, ali verjetno pa vseeno nekako računate, ne, da boste s to reorganizacijo, ko boste tudi policiste, to se pravi te svetovalce in vse te premeščene na nižja delovna mesta, da bo tudi verjetno tukaj neki denar ostal, glede na to, da bodo šli pač na nižja delovna mesta, ampak to bo verjetno kapica v more, napram temu, koliko manjka. Niti ne, 440 ljudi je kar veliko, pa če računate, da vsaj tisti, ki ima pogoje za upokojitev, je kar veliko. Je to kar in upokojuje se pa običajno starejši, tisti, ki ima više plače, ne? Tako da te preračune še treba narediti, pa to se pač prvi ukrepi, ki jih je treba speljati, ne? Tu ni več, pa nekaj, tu pa ni več možnosti, ne? Sigurno. Ne? Kakšne poprečne plače teh 440, ki smo imeli? Podatka nimam, ne, ampak računajte v tem, da sem lahko povem, da pač nek policijski svetnik, ne, ki že presega to delovno dobo, 40 let pokojninske dobe, zagotovo dobi tam 2000, 2200, 2300, približno v teh številkah. Razmišljate pa še takšnem ukrepu, kot je v zasebnem sektorju, da se vodstveni kadri, kot so te recimo policijske svetnike, znižajo za nekaj odstotkov plače in pokažejo kot ukrep? To jaz ne morem uvesti, to je stvar zakonodaje. To je stvar zakonodaje.
Imate še kakšno vprašanje? Sicer se vam vsem zahvaljujem, da... Hvala lepa. Hvala. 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 Hvala.